zamislil, na lanski padec, izgubil koncentracijo, poglejmo, kaj se je tule zgodilo. Ja, prišel je direktno v vrata, preblizu, in Hans Gruger je končal današnji smuk takole v snegu, krt padec, in zdaj lahko zareže govorimo o kar prekleti progi za Johana Grugerja. Jutri bo v Bormiju še en smuk, vprašanje, če bo Hans Gruger upal na start, sploh pa seveda, če mu bo zdravje to dopuščalo. Ja, Gruger je že vstal, to je seveda dober znak. V lanski sezoni smo potem po njegovem padcu imeli dolg premor, kajti Grugerja so potem s helikopterjem odpeljali v bolnico, kjer so mu operirali stegnenico. Tole je ta 25-letni Avstrijec, ki dejansko po tisti zmagi leta 2004 nima sreče tu v Bormiju. German vodi, Staudacher drugi, Buder tretji, na četrtem mestu Hoffmann, peti Sullivan. To je peterica najboljših po tekmovalcu številko 13, Hansu Grugerju, številko 14 pa bomo videli nastopiti Benjamina Rajha. Ampak za zdaj je pogled na vrstni red za nas izredno razveselil, namreč Andrej German v letošnji sezoni, naš najbolj konstantni tekmovalec, je v vodstvu.